Kulturno in športno društvo Mušketiri tudi letos organizira dobrodelno kolesarjenje, na katerem zbira prostovoljne prispevke za društvo paraplegikov Istre in Krasa. Dogodek bo 6. oktobra med 9. in 15. uro v Postojni. Štart in cilj bosta pred elektrotrgovino Grže na Tržaški cesti 87. Krog za odrasle kolesarje poteka od štarta skozi Hrašče, Landol na Vrhe, mimo Prepiha skozi Zagon do cilja. Krog je dolg okoli 20 km. Za mlajše kolesarje krog poteka po kolesarskih poteh Makadamu in stranski cesti do grobišča, kjer si lahko na igralih odpočijejo in nato vrnejo nazaj. Krog je dolg približno 8 km. Na cilju bo za udeležence pripravljen golaš in čaj. Na mednarodnem tekmovanju v borilnih veščinah je dijakinja Srednje gozdarske in lesarske šole Natali Sedmak dosegla 1 zlato, 2 srebrni in 2 bronasti medalji. Reprezentanca Slovenije je dosegla skupno 2. mesto. Za dosežke iskreno čestitamo.